V Parizu je potekal svetovni forum o cepivih, na katerem so donatorji obljubili, da bodo po pospešitvi proizvodnje cepiv v Afriki zagotovili 1,2 milijarde dolarjev sredstev. Afriške države večino cepiv trenutno uvažajo, kar zaradi visokih cen predstavlja tudi velik finančni izziv. Afrika proizvede le 2% cepiv, ki jih porabi. Naš cilj je, da bi tam do leta 2040 proizvedli 60% cepiv. V preteklih letih je pandemija novega koronavirusa osvetlila neenakosti, do katerih prihaja pri dostopu do cepiv. Bogate države, v katerih se nahajajo sedeži velikih farmacevtskih podjetij, so takrat nabavile večino odmerkov cepiv. Afrika pa je med tem močno zaostajala. Nekaj besed bi rad povedal še o svetovnem izbruhu kolere, ki po mojem mnenju najbolj očitno in kruto dokazuje, kako pomembna so ta prizadevanja, ki jih trenutno izvajamo. Kolera je močno prizadela polovico Afrike v zadnjih tednih, pa je bilo prizadeto tudi območje čezmorske skupnosti Mayot. Tri četrtine sredstev za pospeševanje proizvodnje cepiv bo po napovedih predsednika Macrona prispevala Evropska unija. Nemčija bo programu predvidoma namenila 318 milijonov dolarjev, Francija pa 100 milijonov. Med donatorkami so med drugim še Združene države Amerike, Velika Britanija, Kanada, Norveška in Japonska. Obstaja učinkovito in poceni cepivo proti koleri, vendar se danes soočamo s svetovnim pomankanjem, saj je ostal le še en proizvajalec, ki se nahaja daleč stran od afriške celine. Zaradi prizadeva naših partnerjev in zlasti organizacije Gavi, danes veseljem sporočam, da lahko naš partner Biovac v Afriki postavi proizvodno linijo za cepivo proti koleri. Pozornost nameravajo v prihodnosti posvetiti tudi ustvarjanju zalog cepiv proti različnim boleznim, da bi se afriški kontinent v prihodnosti lažje izognil pomankanjem. Povečanje kapacitet za proizvodnjo bo afriškim državam hkrati zagotovilo, da v primeru pojava novih patogenov, ki bi lahko vodili do pandemij, ne bodo zapostavljene.